Zaradi stavke zdravnikov se žalitve in udrihanja nevladnikov le še stopnjujejo, očita se jim manjše število obravnav, daljšanje čakalnih dob in poslovno izgubo zdravstvenih zavodov. Opozarjajo na škodljive posledice zdravniške stavke, dvoživkarstvo zdravnikov, ob tem pa pozdravljajo napovedane spremembe zakona o zdravstveni dejavnosti, ki predvidevajo razmejitev javnega in zasebnega zdravstva. V Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije pravico do stavke prepoznavamo kot legitimno sredstvo za doseganje boljšega socialnega in ekonomskega statusa delavcev. Dodaja, da gre pri zdravniški stavki vedno bolj za zahteve po posebnem položaju le nekaterih, zahteve stavkajočih pa naj ne bi krepile javnega zdravstva. Predsednica ženskega lobija je spomnila na pomankanje ginekologov in vlado pozvala k ločitvi javnega in zasebnega ginekološkega in porodničarskega dela. Kolesarski aktivist strani vseh koalicijskih strank pričakuje soglasno sprejetje izhodišča in potrditev strani vlade, na kar bi lahko novela zakona, ki je še v pripravi na Ministrstvu za zdravje, v prihodnjih dveh tednih romala v zakonodajni proces. Da jo sprejmemo čim prej, ker je to nujno potrebno, ker ne bo nikakršnega boljšega trenutka, da se končno dvoživkarstvo zaustavi v Sloveniji. Kot je bilo slišati strani Kebra, so zdravniki dvoživke in plenilci, ki za voljo osebne koristi namirno škodujejo kolegom, pacientom in zdravstvenim ustanovam in obvladujejo javni sistem. Situacija v javnem zdravstvu pa se slabša iz tedna v teden. Vedeti morate, da dvoživke obvladujejo tudi javni sistem. Oni so zaposlene v javnem sistemu, so na vodstvenih položajih in odločajo. Na kakšen način, kako odločajo o storilnosti, produktivnosti in tako naprej. Zanimivo je, da je Keber počel prav to, proti čemer danes pridiga. Napada zdravnike, ki poleg dela v državnih zdravstvenih ustanovah izven njih v svojem prostem času, opravljajo še dodatno delo, čeprav je kot profesor medicinske fakultete Univerze v Ljubljani preko svojega podjetja prirejal drage tečaje za mlade zdravnike. Tečaji naj bi bili v marsikateri specialnosti obvezni, Keber pa je v enem vikendu zaslužil večkratnik mesečne plače zdravnika. Izvajajo nepotrebne storitve in posegajo obče znano. V vsakem podjetniški dejavnosti skušajo podjetniki ponujati nepotrebne storitve, cenene storitve in skušajo prepričati ljudi, da jih kupijo. Kot če navajajo mladi zdravniki na svoji spletni strani, je iz starih oglasov, objavljenih v zdravniških revijah, našli so jih preko 30 samo v letih 1995-1998, je Kebrovo zasebno podjetje Educatio Medica v hotelu Lek v Kranjski Gori dolga leta redno organiziralo strokovne tečaje za zdravnike. Prijavnino se je plačevalo na žiroračun njegovega podjetja, prijave za dogodek zasebnega podjetja pa so zbirali v tajništvu klinike za žilne bolezni UKC Ljubljana v nekdani bolnišnici Trnovo, kjer je Keber delal. Velika večina ostalih izobraževanj je tedaj potekala preko klinik, zdravniških združenj ali javnih ustanov. Za pomoč pri organizaciji tečajev je uporabljal kar pisarniške usluge klinike, na kateri je bil zaposlen. Glede na porast cen tečajev, tekom let je cena Kebra rasla hitreje od inflacije in tudi hitreje od rasti plač mladih zdravnikov, ki so se tečajev udeleževali. Zdravniki, ki delajo istočasno v javnem sektorju, lahko izbirajo dobičkonosne in lažje paciente in jih prenašajo v zasebni sektor. Kot je zapisala ena od specialistk na enem od družbenih omrežij, so se specializanti morali udeležiti tečaja, saj naj bi bilo priporočljivo. Plačali pa so ga sami ali njihov delodajalec, torej bolnišnica ali klinični center. Jasno je, da te dvoživke ne morejo biti zainteresirane za skrajševanje čakalnih dob, ko je pa njihovo delo v zasebnem sektorju odvisno od čakalnih dob. Zanimivo bi bilo raziskati tudi, kakšne povezave je imel dr. Keber s farmacevtsko industrijo, glede na to, da je večina tečajev potekala ravno v hotelu v lastništvu Leka.